Drage gledalke, dragi gledalci, drage poslušalke, dragi poslušalci, dobrodošli spet nazaj v oddaji Klepetamo z muzikanti. Z mano še vedno član skupine Poet, Joco, živjo. Že prej sem samo na hitro omenila, da ste leta 2012 javnosti predstavili tudi svojo prvo zgoščenko, katere naslovna skladba je bila pesem, ki smo jo pravkar slišali, z naslovom Rad bi bil spet tvoj poet. No, res si lahko štejete v bistvu kar v eno tako veliko čast, da po dveh letih delovanja že izdate zgoščenko, ne? To ni ravno redkost. Smo bili kar pridni, ne? Se mi zdi, da je trend pri ansamblih zdaj ravno v drugo smer, da bolj kot ne izdajajo samo posamezne skladbe. Ja. Redko kdo se še odloči, verjetno tudi zaradi finančnih razlogov, za nek skupek, torej za nek album. Ja, ta zadeva je seveda res draga, ampak bom rekel, na začetku nekaj rabiš, ne? Uh-huh. Rekel, štartali smo kot nepoznan ansambl, oziroma vsi člani, ki igramo, smo igrali te posoči, kje prije druge, ampak kot ime je treba nekako majčkeno podvignati in če imaš na zgoščenko, je ena osebna in pokličeš ta radio, pokličeš tja televizija, tako pri vam recimo, ne, in že imaš nekaj. Lahko, tako imaš eno promocijo in tako, ne. Mogoče v kakšni bližnji ali pa malce daljši prihodnosti lahko spet pričakujemo kakšen vaš izdelek. A res je, spet smo bili pridni. Spet ste bili pridni, no to je pa lepo slišati. Torej, to leto že. To leto nekako imamo CD posnet, manjka nam še ena skladba oziroma potem mastering in mix in tako naprej. Torej v jeseni, nekje oktobra, sigurno. Super, potem že zelo kmalu, no in če ne prej, pa takrat ne spet na svidenje v našem studiju. Prinesem dram. Tako, nujno. Sicer kateri ansambl recimo v slovenskem prostoru je za tebe tisti, ki bi rekel, da ti je že dal kakšen navdih, ga spoštuješ? Si se od njega kaj naučil? Jaz bom rekel tako, če je dobra glasba, spoštujem vse. Tudi čisto vsak ansambl ima ene dobre stvari, dobre lastnosti, specifični vokal, tako da ne bi nobenega izpostavil, ampak čisto vsak je edinstven oziroma ima ene dobre tiste potencijale. Pa obstaja mogoče kdo, s katerim si pa vi želite sodelovati? Recimo, da bi naredili kakšen skupen projekt, kakšno skupno skladbo? Ja, to pa sigurno. No, ja. Če to ni skrivnost, pa zanima, poješ, kdo je. Zdaj, poješ. Ja, ne poješ. A tako, ja no, lahko pa kako drugače sodelujem, recimo pri snemanju, ne? A to točno, no, te pa tako. Ampak zanima me, recimo, ne vem, vedno, ko pridejo k meni gostje v studiju, jih vprašam, kdo je tista njihova muza, kdo jim daje navdih, pa ne pravim, da mora biti to ravno mogoče iz slovenskega prostora, ampak vendarle, veliko krat zdaj slišimo mlade fante, ki začenjajo in so šele na začetku svoje glasbene poti in obožujejo Modrijane. Ne? Recimo, za tiste, ki so se zdaj začeli z glasbo ukvarjati, se mi zdi, da je to nekakšen nek mit. Ne? Zdaj mogoče za vas majčkeno starejše so, ne vem, to mogoče Avseniki, ne vem. Bom rekel zdaj konkretno, moj idol, bom rekel, v glasbi je sigurno Avsenik, kot na inštrumentalu, kot vokalu. Zdaj, v tem žanru, ko smo pač zdaj, smo pač trio za 24-25 in bom rekel, sigurno ena tista predispozicija je Slak. Vlazi Slak, kvalitetni 4-glasni vokal in dviže enostavne, dobre, poslušljive in mislim, da je to je to. No, karkoli boste že delali, česarkoli se boste lotili, jaz vam želim veliko sreče. Ja, veliko sreče pa zdaj le prihaja tudi na radijske in televizijske valove, skladbo Sreča v dlaneh, potem pa se z Joco tam od vas še posloviva.